Živijo, lep pozdrav. Današnji prispevek je pa namenjen bolj naprednim rekreativnim športnikom, predvsem fitneserjem, ki zelo radi delate noge, se pravi, trenirate noge tudi večkrat na teden lahko. Kaj se lahko zgodi pri takih treningih, pri velikih obremenitvah in po večji frekvenci treninga? Predvsem jaz tudi opažam, pa tudi me ljudje v fitnesu sprašujejo, predvsem bolečina pod pogačico, ki je posledica neke preobremenitve, dostikrat se vname na rastišče kvadricepsa na pogačico in pa bolečine v sprednjem delu kolčnega sklepa, nekje nad rastiščem mišice sartorius, ki je tudi upogibovalka kolka. Tako da zdaj pač to res velja samo za napredne športnike, za ljudi, ki imajo že večletne izkušnje s fitnesom, ne za začetnike. Tako da če imate, na splošno velja, če imate bolečine pri vadbi, je treba z vadbo prekiniti, počivati, počakati, da bolečina mine. Teoretično se pa tudi da z blagimi modifikacijami vaj lahko tudi dosežete, da dejansko brez bolečin dokončate trening, kljub temu, da se je bolečina med samim treningom pojavila. Tako da bom povedal par trikov, kako v bistvu pri sami izvedbi vaje, to je počep, pač izvedete to modifikacijo in lahko dejansko pač trening še vedno trenirate, čeprav vam svetujem, da mogoče frekvenco treninga nekoliko zmanjšate. Zdaj, ker pač govorimo o naprednih fitneserjih, že itak veste pač pravilno tehniko počepa, v podrobnosti tega se ne bomo spuščali, tako zdaj bo Nejc pokazal, kako večina, so določene modifikacije, nekateri ljudje delajo počep majčkeno drugače, ampak zdaj bomo govorili za večino ljudi, pač dela počep nekako tako, da pač ima stopala poravnana pač stopala imajo naravnost in nekje v širini ramenskih sklepov. Treba je paziti, da ne grejo kolena čez prste. Zdaj, kaj narediti, kako modificirati zdaj vajo, da če vas boli pod pogačico ali če imate bolečine v sprednjem delu kolka, da razbremenite ta dva sklepa in da lahko še vseeno izvajate počep. Jaz predlagam oziroma svetujem, da pač stopite nekoliko širše, se pravi, mogoče za kakšno širino stopala širše kot širina ramen in stopala zarotirate nekje 30 stopinj, lahko tudi 45, ampak mogoče raje 30 stopinj v zunanjo rotacijo in greste v počep. Ni treba je zdaj globoki počep, lahko je tudi zadosti, da greste nekje do 100 stopinj, mogoče takole, in s tem bo pač sama pogačica razbremenjena. Če imate bolečine pod pogačico, boste kljub temu lahko počep izvajali in tudi bolečine v sprednjem delu kolčnega sklepa bodo lahko dolgoročno tudi izvenele, ki so pač predvsem posledica pač preobremenitve. Lahko tudi pride do nekih preskokov nad kolčnim sklepom, v predelu te mišice sartorius, ki pa potem lahko s to modifikacijo izginejo in potem lahko greste spet nazaj na tisto tehniko počepa, ki ste jo prej izvajali. Tako da dejansko lahko tudi kljub bolečinam z modifikacijo vaje dokončate trening. Pri drugih vajah lahko tudi pač upoštevate to priporočilo. Če imate bolečine pod pogačico, je boljše potem, da vse delate enonožno, ker ste s tem prisiljeni, da boste delali manjše teže, se pravi in potiske in iztek kolena, se pravi leg extension, delite vse enonožno. Pri potiskih tudi dajte stopala v zunanjo rotacijo, ali če delate incline, ali če delate ravno, tako da tudi tam se lahko poslužujete tega trika.